Spoštovani govorci in govorke, spoštovani gostje, dobrodošli. K besedi vabim vodjo informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, magistra Klemna Žumra. Spoštovana evropska poslanka Tanja Fajon, spoštovani župan občine Jesenice, ki nas danes tukaj prijazno gosti, spoštovani poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije Žan Mahnič, spoštovana generalna direktorica direktorata za upravne zadeve, migracije in naturalizacijo na Ministrstvu za notranje zadeve Nina Gregori in Igor Celestina sektorja za migracijsko politiko in drugi predstavniki ministrstev, spoštovani predstavniki civilne družbe in verskih skupnosti, predstavniki šolstva, znanosti, medijev, spoštovani gostje. Na predvečer letošnjega svetovnega dneva beguncev v pristaniščih Severne Afrike in na drugih mejah Evrope čaka na milijone ljudi, ki si želijo živeti tukaj, v miru, kakor živimo mi. Na desetine milijonov ljudi po svetu, več kot kdajkoli po drugi svetovni vojni, je zaradi nasilja in revščine prisiljenih bežati svojih domov. Od tega je več kot polovica otrok. Vprašanje usode teh ljudi je okupiralo medije, politiko, vsakdanje pogovore. Strinjamo se, da je naša politična, moralna in predvsem človeška dolžnost, da tem ljudem v hudih stiskah pomagamo. A kakšen je pravi način, tako zanje kot za nas, ob pomislekih, da lahko številčnost migrantov na eni strani ogrozi njihovo integracijo v našo družbo, na drugi pa na naš način življenja, ali morda predstavlja celo varnostni problem, se sprašuje javnost. V medijih lahko spremljamo burne debate o odzivih nekaterih držav. Nekatere države EU ponovno zapirajo nacionalne meje, zavračajo vlake beguncev. Nekatere celo razmišljajo o postavitvi 100-kilometrskih zidov na svojih zunanjih EU mejah. Medtem pa vsak teden na poteh proti EU umira na stotine brezupnih beguncev in poletje, ki je po besedah naših malteških italijanskih kolegov sezona migracij, se še ni niti začelo. V drugem delu konference želimo danes prav tukaj na Jesenicah, ki so znane kot eno bolj večkulturnih mest v Sloveniji, z vašimi konkretnimi izkušnjami večkulturnega sobivanja pokazati, kako se s priseljenci lahko vzpostavi sožitje, ki bogati obe strani. Evropski parlament, ki je edina neposredno izvoljena evropska institucija, želi ustvarjati platformo za odprt, iskren, javen pogovor. Danes ob vprašanjih, ki jih zahtevajo vso našo pozornost in človečnost. Vsem skupaj želim uspešno in plodno razpravo. Vabim tudi jeseniškega župana, gospoda Tomaža Toma Mencingerja. Lep pozdrav vsem zbranim. Lahko rečem, da smo na Jesenicah zelo ponosni, da je ta dogodek ravno na Jesenicah. Vidimo, da teme, ki so današnje predvidene kot take, prvič migracija, drugič pa ta preko večnacionalna bivanje na področju lokalne skupnosti, mislim, da so to tematike, ki so ta trenutek zelo preko pomembne zgodbe. Tako da jaz resnično vam želim predvsem uspešno delo. V drugem delu se bomo pa tudi vključili kot lokalna skupnost z lastnimi izkušnjami na tem področju. Še enkrat uspešno delo vam želim in pa plodno delo tudi v nadaljevanju dneva. Srečno vsem. Chaque année, plus de 100 000 personnes essayent d'entrer dans l'Union européenne de manière illégale. Le voyage peut être dangereux. En 20 ans, près de 20 000 migrants ont péri en mer avant d'atteindre les côtes européennes. Les migrants suivent différentes routes pour entrer dans l'Union. La plus importante est la Méditerranée. En 2012, plus de la moitié des migrants ont suivi ce chemin. En passant par la Méditerranée orientale, par la Méditerranée centrale et aussi par la Méditerranée occidentale. Autre route, la frontière orientale de l'Union européenne. Les migrants viennent des anciens pays de l'Union soviétique comme l'Ukraine. Et enfin, la route des Balkans. Une fois entrés dans un des pays membres, les clandestins peuvent se déplacer dans d'autres pays européens.
Ils sont peu contrôlés aux frontières internes, car dans une grande partie de l'Union, les personnes et les biens circulent librement. Bon nombre de clandestins demandent l'asile. En 2012, plus de 400 000 demandes ont été déposées et 100 000 ont été acceptées. C'est l'Allemagne qui en a accordé le plus. Ensuite, la Suède et enfin le Royaume-Uni, soit la moitié des demandes d'asile de l'Union. Ce sont surtout les Somaliens, les Syriens et les Afghans qui ont bénéficié de la protection de l'Union européenne. Več kot 100 tisoč migrantov je po Sredozemskem morju leto že prispelo v Evropo. Največ v Italijo in Grčijo. V nesrečah razmajanih plovil jih je ob tem umrlo skoraj 2000. Moje ime je Jusuf in sem star 17 let. Dom sem zapustil, ker tam divja vojna. Niti 200 metrov ne moreš prehoditi, da ne bi eksplodirala bomba. To ni življenje, jaz pa hočem živeti. Biti človek. V šolo sem hodil samo 2 leti. Vse, kar znam, je napisati svoje ime. Doma imam mamo, očeta, ki ima tumor, in mlajšo sestro. Bratranca je bil ostrostrelec. Eritrejci želijo pobegniti pred vojaško represijo, Somalici bežijo pred milico Al-Shabab, Afganistanci pred ISIS-om, Sirci pred dejstvom, da so zaradi vojne razdejane domove ne morejo vrniti, v vaseh Senegala in drugih revnih državah ljudje prodajo vse, tudi dušo tihotapcem v upanju, da nekje obstaja človeka vredno življenje. Ker se situacija v teh državah slabša, naj bi letos meje Evrope po različnih poteh, večinoma pa po morju, skušalo doseči 1 milijon ljudi. A potovanje na staro celino za migrante ni pustolovščina, ampak navaden krut boj na življenje in smrt. Da dosežejo obalo Libije, odkoder proti Evropi odhaja največ tihotapskih ladij, pogosto potrebujejo tudi več mesecev. Številni umrejo že na tej poti. Na poti do Libije so naju s prijateljem ugrabili. Ne vem, kako dolgo so bilo v ujetništvu. Kriminalci so naju pretepali, mučenje so posneli in poslali našim domačim. Moji so plačali okoli 750 evrov odkupnine. Videl sem, kako so ljudem pulili nohte, ženske so posiljevali. Na to sledijo tedni ali meseci čakanja na prosto mesto na tihotapski ladji. V upanju, da so svoje življenje zaupali poštenemu tihotapcu, a teh je vse manj. Libijec nam je lagal. Rekel je, da bo ladja velika. Plačali smo mu 600 evrov na osebo. Ko smo videli razpadajoč čovn, smo bili prestrašeni. A rekel je, da nas bo ustrelil, če se ne ukrcamo. Ne le, da tihotapci ladje prekomerno polnijo, mnogi migrante zavestno pošiljajo v smrt. Kupijo razpadajoče ladje, jih do zadnjega kotička napolnijo z ljudmi in pošljajo na morje. Sredi morja posadka pobegne, ladjo pa prepusti morju. Predstava, da so tihotapci ljudje tretji razredni zapiti mornarji, je zgrešena. Gre za poslovneže, ki se poslu posvečajo 24 ur na dan, berejo evropske časopise, študirajo evropsko zakonodajo in natančno spremljajo, kaj počne Frontex. Industrija tihotapljene ljudi z obal Libije naj bi na leto obrnila od 300 do 600 milijonov evrov. Na tihotapskih ladjah vladajo strah, lakota, žeja in izbruhnejo spori. Doseči obalo Evrope je razlog za veselje. Novice o uspešnih prečkanjih morja so na obalah Afrike vzpodbuda za tiste, ki čakajo na to pot. Tihotapci so nam celo pot grozili s pištolami. Potem se je pokvaril motor. Še dobro, da je kapitan poklical na pomoč. Ko smo videli ladjo obalne straže, je bilo veselje nepopisno. V Evropi novice o množici migrantov pogosto spremlja strah. Stara celina je nekoč rasla tudi na plečih ekonomskih migrantov. Danes se njihovi potomci marsikje sprašujejo o tem, kdo pravzaprav so, kakšno je njihovo mesto v evropski družbi. Razpeti med kulturo staršev, ki morda ni našla pravega mesta v novem okolju, in občutkom, da je za njih manj priložnosti, se še znajdejo v iskanju identitete, na kateri je obdani z občutki jeze do domovine, ki jih je postavila na svoj rob in ni prav njihova. Tretji dovzetni za radikalne misli. Star sem bil 13 let. Kot tipični nizozemski najstnik, sicer maroških korenin, sem sanjaril o dekletih in knjigah. A ko sem nekega dne pri zgodovini obravnavali fatvo zoper pisatelja Salmana Rushdija, sem videl,
kako smo različni. Učitelj je govoril o svobodi govora, jaz o razžalitvi preroka. Nastala je mučna tišina. Večina sošolcev niti ni razumela, o čem sva govorila. Kakšna fatva? A učitelj je vedel. Trdil je, da je nesmiselna. Spomnim se, da sem vstal, povzdignil svoj glas in se trudil ubesediti svetost preroka za me in za mojo skupnost. Bolj, kot mi je odgovarjal z racionalnimi argumenti, bolj jezen sem postajal. Moji sošolci so me gledali, kot da se mi je zmešalo. Takrat sem že stal in pil. Še nikoli nisem bil tako jezen. Ni šlo za Ražnjevo delo, ampak za me, hotel sem maščevanje. V podobni situaciji je odrasel tudi eden od napadalcev na uredništvo satiričnega tednika Charlie Hebdo v Parizu, Amedi Koulibaly. Njegova soseska Grand Bourne je bila v 60-ih letih prejšnjega stoletja zgrajena kot soseska ugodnih stanovanj za delovski razred in priseljence. Danes oblasti spominja na družbeno in arhitekturno napako. Je betonski labirint, v katerem vlada kriminal. Po njem se sprehajajo preprodajalci drog, oblasti imajo najstniške tolpe. Zdravniki, dostavljalci hrane in celo policisti tja zahajajo le, če je res nujno. Nemiri leta 2005 so imeli za rezultat novo telovadnico in kulturni center. Evropska unija pa se je lotila iskanja rešitev in jih med drugim išče v sistemu kvot, po katerem bi migrante razdelila po Evropi. Po bruseljskem izračunu bi Slovenija sprejela 495 sirijskih in etrijskih prosilcev za azil, ki so zdaj v Italiji in Grčiji, ter 207 ljudi upravičenih do mednarodne zaščite, ki so še zunaj EU. To, skupaj torej 702 človeka. Predvsej članic odkrito nasprotuje, včerajšnjo stališče slovenske vlade pa je mogoče oceniti kot zadržano. Ob napovedanih ukrepih se je razdelila tudi javnost. Ostala je razdeljena med odprtostjo in strahom, med zavestjo, da ljudje z morja potrebujejo pomoč, Evropa pa ob nizki lastni rodnosti marsikje delavce in strahom pred kulturo, ki jo kljub preteklim valom migracij slabo poznajo, zlovešča obljubo islamske države, da bo Evropi med begunci poslala še svoje borce in napovedjo tihotapcev. Ne morete nas ustaviti, vedno najdemo nove poti. Bolj kot so zapletene in nevarne, več zaslužimo. V begunskem centru veliko jem in končno veliko spim, ker se tu počutim varnega. Upam le, da bom lahko kmalo nadaljeval pot proti Nemčiji. Veste, zame sta bili le dve poti. Ali grem na pot, na kateri bom zelo verjetno umrl, ali pa ostanem doma, kjer bom zagotovo umrl. Najprej iskrena hvala dijakom jeseniške gimnazije, ki so prebrali resnične zgodbe migrantov. Zdaj pa torej k naši temi, k evropski migracijski politiki. Kdo so naši gostje, lahko vidite na platnu za nami, vsakega posebej pa bomo pogovoru še predstavila. Razpravo prenaša tudi multimedijski center RTV, lahko jo spremljate tudi preko Twitterja, Epslo Jesenice in seveda preko EU portala. Začeli bomo z gospo Tanjo Fajon, evropsko poslanko in podpredsednico skupine naprednega zavezništva socialistov in demokratov v Evropskem parlamentu. V Evropi potrebujemo moderno in učinkovito vizumsko politiko, ki bo odgovarjala potrebam svojih uporabnikov in gospodarstva in ki bo kos aktualnim izzivom tudi krizi v Sredozemskem morju, ste v vlogi poročevalke poudarili na zasedanju odbora Evropskega parlamenta za državljanske svoboščine, pravosodje in notranje zadeve. V veliki meri ste pozdravili predlog Evropske komisije, ki spodbuja in skrajšuje postopke za pridobitev vizumov, potem lajša postopek za bližnje sorodnike državljanov Unije in za pogoste potnike. No, kljub dobri nameri komisije pa je po vašem mnenju predlog v posameznih elementih močno pomanjkljiv. Kje in zakaj? Hvala lepa najprej za povabilo in moj prijazen pozdrav. In seveda iskrene čestitke tudi pevkam in pevcem za ta prijeten in lep sprejem. Zdaj ste me vprašali predvsem za eno od zakonodaj, s katero se med drugim ukvarjam, to je uvedba novih pametnih meja v Evropi. Je posredno povezana s tem, kar se danes dogaja v Evropi, z velikim pritiskom nezakonitih priseljencev, beguncev, vendar lahko omenim, da je ta zakonodaja nekje šele na začetku,
da dejansko, če postavim v širši okvir, kar se dogaja v Evropi, je, da uvajamo veliko nekih novih varnostnih ukrepov. Nekako si gradimo bolj neprepustne zunanje meje Evrope, zbiramo vedno več podatkov o potnikih in jih množično obdelujemo, vedno več je tudi policijskega in pravosodnega vpogleda v podatke potnikov, vse seveda kot neka reakcija na samo nevarnost pred varnostnimi tveganji. Jaz bi rekla, da me skrbi takšen razvoj dogodkov v Evropi, da me skrbi, zdaj smo prejšnji konec tedna praznovali obletnico šengenskega sporazuma svobode gibanja v Evropi, ki je nekako simbol evropskega povezovanja. In ta Schengen je danes ogrožen tudi za nas, evropske državljane, ki živimo tu. Slišali smo pred dnevi napoved madžarskega premijeja Orbana, da bo gradil betonski zid na meji Madžarsko in Srbijo. To nekako je danes reakcija, jaz bi rekla, posledica na eni strani ekonomske in finančne krize, ki je prizadela Evropejce, na drugi strani pa vseh kriznih žarišč v Afriki in na Bližnjem vzhodu, ki so prisilili ljudi. Ampak če se vrnem k osnovi te teme, o čemer se danes pogovarjamo, jutri bo svetovni dan beguncev. Evropa do zdaj ni naredila dovolj ali je naredila praktično zelo malo. To se je pokazalo, da dejansko je največji pritisk na države, ki imajo zunanje meje Italijo, Grčijo. Mi nismo imeli do zdaj skupne azilne in migracijske politike in mene močno žalostijo razprave, ki jih spremlja danes med evropskimi državami in voditelji. Tudi delno v Sloveniji, kjer imaš občutek, da prevladuje vprašanje varnosti nad tisto čisto človeško zgodbo. Tu gre za ljudi, ki so begunci, ki so zbežali iz svojih držav zaradi vojne in nasilja, ki niso imeli druge izbire in o teh ljudeh odločamo danes. In jaz iskreno želim za uvod, da bo Slovenija prevladala z razumom ljudje, da bomo sposobni te ljudje, ki so v stiski danes, sprejeti, to je tisti prvi nujni ukrep, vendar sprejeti na način, da jim damo možnost dostojnega življenja, da ne ustvarimo še večjega problema. Vsaka država v Evropi bo morala prevzeti to odgovornost. Ljudje so na evropskih tleh, ne bodo se vrnili nazaj, prišlo jih bo verjetno še več in če na ta problem ne bomo pripravljeni, vnaprej bomo imeli večje težave na dolgi rok. V nadaljevanju bo verjetno priložnost tudi za vrsto drugih vprašanj. Jaz se z migracijsko politiko, tudi ko gre v kontekstu varnosti, praktično ukvarjam dnevno, tako da bom vesela odgovarjati na vprašanja. Samo še to, no, ko rešujemo begunce, ne rešujemo le življenje, ampak tudi EU in naša humanost je v včerajšnjem delu zapisal Zoran Putič, njegov kolega Boštjan Videmšek pa Evropo striktno naziva strnjava Evropa. Se mi zdi, da je prihodnost Evropske unije v veliki meri odvisna od tega, kako bomo zdaj odreagirali v tej krizi. Evropa je na zelo resni preizkušnji in če ne bo uspela se sporazumeti o tem distribucijskem ključu, o katerem govorimo, oziroma sporazumeti o tem, da bo pomagala beguncem, ki so na evropskih tleh in ljudem, ki so upravičeni do mednarodnega zatočišča, bo, jaz sem trdno prepričana, pokopala svoje lastne vrednote. To so tudi visoke evropske vrednote, ko gre za dostojanstvo človeka in za človekove pravice. To, kar smo v Evropi gradili in branili desetletja. Na Danskem so bile sinoči volitve, druga najmočnejša stranka je postala radikalna stranka ravno na podlagi kampanje proti migracijske politike. In v Evropi je velika nevarnost, da se bomo začeli zapirati vase, graditi zidove, iti v neko nevarno izolacijsko pot. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se pogovarjamo, da begunci danes ne predstavljajo varnostnega tveganja, da predstavljajo lahko tako kot migracije priložnost. Zgodovinsko gledano je to bila vedno priložnost, če smo znali izkoristiti. In jaz verjamem, da je lahko to tudi v Sloveniji priložnost tako za begunce kot za nas, če bomo seveda znali narediti neko pametno, konkretno integracijsko politiko. Gospa Nina Gregori, generalna direktorica Direktorata za upravne notranje zadeve, migracije in naturalizacijo na Ministrstvu za notranje zadeve. Članice Evropske unije se ne strinjajo, ali naj reševanje problema beguncev v Evropski uniji temelji na obveznih kvotah, ali naj bo prostovoljno. Ne strinjajo se niti o merilih za razporeditev in o številu beguncev, ki naj bi jih sprejele.
Evropska komisija je kljub temu optimistična ter dogovor o delitvi bremen v pomoč Italiji in Grčiji pričakuje do konca julija. Notranji ministri Evropske unije so se na srečanju, ki je ta teden potekalo v Luksemburgu, načelno strinjali, da je treba pri soočanju z begunsko krizo v Sredozemlju poiskati skupne evropske rešitve, ter da je potrebna solidarnost z najbolj obremenjenima članicama Italijo in Grčijo. Torej, kako je bilo na tem srečanju? Bili ste v Luksemburgu, s kakšnimi občutki ste odšli domov? Ja, hvala lepa za to vprašanje. Najprej bi se seveda rada zahvalila za prijazno povabilo. Ministrstvo za notranje zadeve, kot predstavnica ministrstva se seveda zahvaljujem za lep sprejem in program, ki ste ga pripravili na začetku tega dogodka. Zelo sem ponosna, zato ker sem tudi sama včasih bila učenka gimnazije Jesenice in mi je res veliko veselje, da se ta dogodek prireja praktično v mojem domačem mestu. Kar se tiče vprašanja, v bistvu je odgovor zelo težak, ki ni enoznačnega odgovora. Najlažje bi bilo tako, kot je prej omenila predhodna govornica, gospa Fajonova, da bi seveda lahko odprli meje in bi sprejeli prav vse ljudi, ki želijo priti v Evropo. Ne. S tem bi jim dali možnost in seveda tudi nam priložnost, da živimo recimo skupaj v sožitju, ampak to je nemogoče. Ne. To je nemogoče glede na to, kakšna v bistvu trenutno Evropa je, kaj pričakujejo državljani Evrope, kaj pričakujejo tudi od nas držav, tako da jaz verjamem, da bo ta razprava tudi danes pokazala, da žal nimamo skupnih rešitev, da je pa rešitev več. Ne. Jaz bi rada podarila, da na svetu, ki je potekal, torej na svetu ministrov za notranje zadeve, ki je potekal ta torek v Luksemburgu, so vse države članice pozdravile prizadevanja Evropske komisije in pa Evropsko agendo o migracijah, ki je Evropska komisija predstavila kot nek celovit ukrep in ukrep na daljši rok. Torej govorimo o pristopu, kjer bi se moralo obravnavati tako ljudi, ki prihajajo v Evropsko unijo in potrebujejo mednarodno zaščito, kjer bi se moralo obravnavati nezakonite migracije, kjer bi moral biti podarek na vračanju tistih, ki v Evropi mednarodne zaščite ne morejo pridobiti ali pa jo nimajo utemeljenih razlogov za to in se naj bi vrnili v svojo domovino, kjer bi moralo obravnavati obravnavanje tih ljudi na meji in pa celotno, torej zaščito meje, in kjer bi morali obravnavati tudi to varnostno komponento, to je pač potencijalno problematiko terorizma ali pa tujih borcev, infiltracije teh ljudi v torej, migracijske tokove, kar se pa tudi že dogaja. Ne. Tako da slovensko stališče glede kvot je zdaj jasno, vsaj stališče vlade. Res pa je, da še vedno živahna razprava poteka v našem državnem zboru, stališče državnega zbora pa trenutno še nimamo, ampak o tem verjamem, da bo lahko govoril tudi gospod poslanec na moji levi, gospod Mahnič. Kar se tiče torej, debate na svetu ministrov, poudarek tistih držav, ki smo se zauzemali za neobvezne kvote ali pa o idejo o kvotah, kjer bi lahko same države članice odločene, koliko ljudi smo sposobne sprejeti, torej poudarek je bil ravno na tem, da je, da govorimo o solidarnosti in odgovornosti, ampak tudi o odgovornost držav članic, ki jo torej, izkazujemo s tem, da lahko sprejmemo samo takšno število ljudi, ki jih bomo v tem trenutku lahko oskrbeli, ki jim bomo lahko nek nivo pravic, ki si jih zaslužijo in jim gre tudi zakonodaje, ki jih bomo lahko potem s časom integrirali v družbo. Tudi to je za nas odgovornost, za katero se mi zdi, da je pravilno, da smo si jo med seboj torej, izrekli oziroma, da so ministri o tem lahko razpravljali na zadnjem zasedanju. O tem bodo odločali torej, predsedniki držav in vlad naslednji teden, in kam bo šla ta, torej, kako se bo ta ideja Evropske komisije razvijala, bomo videli torej, čez en teden, oziroma naslednji teden. Se pravi, na ministrstvu vse oparjate tudi s tem, kam potem te ljudi, ne glede na to, koliko jih bo, kaj bo z njimi, kje bodo stacionirani in tako naprej. Ja, seveda. To je primarna zadeva ministrstva za notranje zadeve, ob tem sodelujemo tudi z drugimi resori. Kapacitete Slovenije so v tem trenutku omejene,
Res pa je, da imamo različne izkušnje že iz preteklosti, saj sami vemo, da smo v času balkanskih vojn sprejeli okrog 70 tisoč ljudi v nekih drugih nastanitvenih kapacitetah pod drugačnimi pogoji, ki jih želimo nuditi v tem trenutku. Vemo, da smo leta 2002-2003 imeli 20 tisoč nezakonitih migrantov, 6 tisoč prosilcev za mednarodno zaščito. Tudi takrat, v tistem trenutku, ko je bila Slovenija že samostojna pred vstopom v Evropsko unijo, smo nekako te zadeve obvladali, zato, kot sem rekla, vlada želi ravnati odgovorno in želi sprejeti v tem trenutku takšno število, ki ga bo lahko oskrbela in zagotovila pravice, obvladala in ki v bistvu, za katerega tudi recimo v tem varnostni komponenti ne bo sporno, da bomo vedeli, kdo so ljudje, ki prihajajo na našo ozemlje. Gospod Žiga Mahnič, poslanec Državnega zbora in član Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. Vi se ukvarjate tudi z varnostnim vidikom migracij. Prosim, do česa ste prišli? Ja, hvala za besedo in najprej hvala za povabilo. Lep pozdrav tudi vsem zbranim. Kar se tiče problematike, o kateri govorimo, mislim, da ni vprašanje, no, ali sprejeti ali ne sprejeti begunce. Seveda jih moramo sprejeti, vendar pa, kot smo že slišali, vprašanje je, kako in na kakšen način. Je pa pri tem vprašanju najprej seveda potrebna tudi malo samokritike. Vidimo, iz katerih držav prihajajo te begunci in da je v teh državah tudi Evropska unija oziroma da so tudi nekatere evropske države sodelovale, ko so rušile njihove režime. Konkretno se potem začudiš, ko Francija, ki je bila zastavonoša pri rušenju Gaddafija, pa daleč od tega, da bi ga zagovarjal njegov diktatorski režim, potem zapremeje, ne, in reče, pač mi se s tem ne bomo ukvarjali. Vendarle je potrebno, da si tudi nastavimo ogledalo in rečemo, da smo tudi Evropejci krivi za to, kar se trenutno dogaja in da je praktično ni države z izjemo Afganistana, kjer je posredovala Zveza NATO in kjer je nekako vzpostavila neko delujočo državo. Ostalo vidimo, kaj se je naredilo recimo z Libijo, kaj se je naredilo z Irakom, kaj se je zgodilo s Sirijo. Sirija je bila tisočletna zibelka civilizacije, danes tam lahko iščete praktično kristjane z lupo pri belem dnevu, lahko iščete kulturne objekte, ki so bili še nedavno pod UNESCO-vo zaščito in jih danes ni več. In ravno zaradi tega se je tudi geopolitična situacija v svetu močno spremenila. Varnostni vidik še nikoli ni bil tako na dnevnem redu, kot je sedaj. Še leto in pol nazaj si ni nihče predstavljal, da bo Rusija napadla Ukrajino, da se bo pojavila islamska država, ki terorizira kristjane, muslimane, praktično vse veroizpovedi na Bližnjem vzhodu, kjer 5000 Evropejcev in več hodi se boriti v islamsko državo, prihajajo nazaj še bolj radikalni, oboroženi, dobro izurjeni in tako naprej. Vse to so rezultat zgrešene zunanje in pa varnostne politike tudi Evropske unije in tudi tukaj moramo seveda biti kritični do sebe. Kar se tiče teh kvot, veliko je bilo o tem že govora. Najprej smo rekli tam, da jih bomo sprejeli 10 do 20, potem 200, 500, zdaj ne bi 702, od tega 495 teh, ki so sedaj tukaj, in pa še 207 potencialnih. Ne. Seveda tukaj se ne morem strinjati, varnostni vidik je pomemben, oziroma pri teh zadevah je varnostni vidik najbolj pomemben. Ne. Sicer sem zavezan k molčečnosti, ampak ni nobena skrivnost, da ne mine seja Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb, kjer nas direktor Sove in pa direktor vojaško obveščevalne ne seznanita, kaj se dogaja tam, kako je Slovenci in ostalimi Evropejci, ki se tam borijo, kako potekajo te poti. In zaradi tega mogoče sam sem malo bolj zaskrbljen nad tem varnostnim vidikom, ker imam informacije iz prve roke od slovenskih obveščevalnih in varnostnih služb, kaj se tam dogaja oziroma kako je Slovenci, ki bodi si tam so oziroma bodi si so tam bili. Migracije so neločljivo povezane z varnostjo in glavni problem je, islamska država se sama hvali, da ima približno 10 tisoč ljudi pripravljenih svojih bork in borcev, da jih bo pomešala med te begunce. 14 dni nazaj je islamska država zajela na obalah Libije 88 eritrejskih kristjanov, ki so želeli migrirati v Evropo, kar dokazuje na to, ne, da islamska država ima kontrole tudi nad libijskimi obalami skupaj s svojo partnersko organizacijo, če lahko tako rečem, ki je prisegla zvestobo Boko Haram.
In zagotovo se bodo pomešali tudi te borke in borci islamske države med te begunce, kar pa postavlja obveščevalne službe v nelagoden položaj, ker v teh državah nekih varnostno-obveščevalnih struktur ni in zaradi tega bo toliko težje preverjati, kdo med njimi je bil potencialni borec islamske države in je prišel z nekimi drugimi nameni kot z nameni po boljšem življenju v Evropi. Hvala lepa. Gospa Barbara Beznec, vi ste raziskovalka migracij. Kaj pravijo raziskave o tem, tudi o varnostnem vidiku? Lepo zdrav, hvala za besedo. Najprej bi rada nekaj številk postavila v kontekst, v neko perspektivo, da sploh vemo, o čem govorimo danes. Po podatkih Eurostata je v zadnjih 10 letih, torej med leti 2004 in 2014, v Evropski uniji za azil zaprosilo poprečno 300 tisoč ljudi na leto. Nekatera leta manj, nekatera leta več, v zadnjih letih je teh prošen več, ampak poprečno 300 tisoč aplikacij. To je torej 3 milijone ljudi v 10 letih in če bi vsakemu izmed njih dodelili status azila, bi to pomenilo manj kot 0,5% celotne evropske populacije. V praksi pa vemo, da se poprečju, taki so recimo podatki za leto 2013 in 2014, izda manj kot polovica pozitivnih prvih odločb, med katerimi končno pozitivno odločitev, torej se pravi dejanski status azila oziroma begunca oziroma subsidijarne zaščite, dobi manj kot petina teh prosilcev. Drugič, po podatkih UNHCR za leto 2014 je največje število beguncev, se pravi kar 86% v državah v razvoju, poleg Pakistana, Irana, Turčije, Libanona, Jordanije, še v Čadu, Keniji in Etiopiji. Po drugi strani pa po podatkih Mednarodne organizacije za migracije ti podatki Mednarodne organizacije za migracije kažejo, da je v zadnjih 15 letih v morju, v Sredozemskem morju tonilo vsaj 22 tisoč ljudi, samo v zadnjem letu 3 tisoč, torej to je za primerjavo, to so 3 srebrenice, tako da vemo, o kakšnih številkah govorimo, in to samo v zadnjih 15 letih. In ena zadnja, danes je v državah Evropske unije več kot 300 centrov za tujce. Skupaj z državami zunaj EU jih je več kot 400. V teh novodobnih taboriščih je trenutno zaprtih približno 600 tisoč ljudi, vključno z otroci. V njih so lahko zadržani več kot eno leto. Edini način izhoda iz teh centrov pa je deportacija ali pa izpustitev na teritorij brez vsakršnih pravic ali pa možnosti regulacije. Tako v državi, v kateri je migrant ali migrantka trenutno in tudi v nobeni drugi državi EU zaradi Dublinske konvencije, tako da lahko rečemo, ja, v Evropi se soočamo z veliko krizo, ampak ne s krizo migracije, ampak s krizo evropske migracijske politike. Ob tem rada opozorila še na en zelo problematičen diskurs, ki se vedno znova pojavlja v primeru migracij. In ki po mojem mnenju že vnaprej kreira nek sovražni kontekst, znotraj katerega je skoraj nemogoče speljati neko racionalno razpravo, na podlagi katere bi se potem naj razvile neke dejanske sistemske rešitve izzivov, s katerimi se soočamo. Naprimer, že na vabilu na današnjo konferenco lahko berem. Prvi stavek se glasi,
Evropska unija se vse bolj sooča z enim največjih družbenih problemov zadnjih let, ilegalnim preseljevanjem. Ne? To vrstna dikcija, ki seveda ni izjema, ampak je kar hegemonska, ne samo v institucionalnih okvirih, ampak tudi v medijskih, v ničemer ne pojasnjuje, kakšni so strukturni vzroki nelegalnih migracij in s tem predpostavlja, da je problem nelegalna migracija, ne pa dejanski vzroki za nje. Z drugimi besedami ne problematizira se nekih notranjih, lastnih politik, evropskih politik, ampak se s prstom kaže na njihove rezultate, se pravi na učinke, ne? Ki se jih na to konstruira kot nek zunanji problem, ki ga je treba rešiti. Ne? Gospa Metka Naglič, namestnica direktorice za področje kampanj in komunikacij pri Amnesty International. Evropska komisija je maja pripravila Evropsko agendo o migracijah, ki med drugim predvideva razporeditev beguncev znotraj Evrope ter ukrepe za preselitev beguncev iz tako imenovanih tretjih držav. Amnesty je na evropske voditelje naslovila poziv, v katerem poudarjate nujnost dolgoročno drugačne evropske migracijske politike. Zdaj, kakšen je ta poziv in ste morda dobili tudi že kakšen odziv? Hvala za besedo, pa dober dan tudi v mojem imenu. Jaz bi, če dovolite, mogoče naredila ravno zaradi tega, ker je svetovni dan beguncev, mogoče še mal pogled na cel svet, pa se potem vrnila Evropski uniji. Svetovni dan beguncev običajno ni ravno priložnost, ko bi si izmenjevali dobre novice. Letošnji pa je posebej žalosten. Kot vemo, je preko 51 milijonov otrok, žensk, moških, prisiljenih bilo zapustiti domove, so notranji razseljeni ali pa so begunci v svetu. To pomeni, da se soočamo z daleč največjo begunsko krizo, verjetno lahko rečemo, da je to kar enostavno katastrofa po drugi svetovni vojni. Kar je morda še bolj žalostno je to, da je obenem ena taka neverjetna razsežnost brezbrižnosti v mednarodni skupnosti kot celoti in pa pri posameznih državah, tudi pri Evropski uniji, do teh težav in pa izogibanje odgovornosti. Ka odgovornost za skupno reševanje begunskih situacij je osnovno načelo mednarodnega begunskega prava in naše solidarnosti. Begunsko pravo, kot vemo, je bilo zgrajeno po drugi svetovni vojni po tistih strahotah, ki so se zgodile, ko je nekako v mednarodni skupnosti zavel en tist veter zdrave pameti na nek način, da ne smemo takih stvari več dovoljevati. Pa vendar, tisto, kar poslušamo zdaj v medijih in kar slišimo iz ust politikov nekaterih in določenih državah, je pravzaprav ena taka brezbrižnost in sramota. Slišali smo, kaj se je dogajalo v Bengalskem zalivu pred nekaj tedni. Ne? 8000 ljudi je umiralo na očeh celega sveta, medtem ko so se tri države pregovarjale oziroma zatrjevale, da ljudi ne bojo vzele. Avstralija, predvsej bogata država, ima svoje centre za procesiranje prošen za azil na Papuji in Novi Gvineji, kjer namerno očitno vzpostavljajo zelo krute razmere za to, da bi pravzaprav preprečevale sploh ljudi že vnaprej odvračale. Afriška begunska kriza je popolnoma pozabljena. V Afriki je 3 milijone beguncev, ne dobijo preselitve, humanitarni apeli Združenih narodov v bistvu niso naslovljeni. Ne? Pa Sirija, ne? Skoraj ni dneva, da ne bi slišali o Siriji, 4 milijone beguncev iz Sirije, 95% v sosednjih državah. In nimajo pomoči mednarodne skupnosti, te sosednje države, ne, ki nosijo, bom rekla, breme, čeprav ni prav, da o ljudi govorimo kot o bremenu, 95% teh beguncev. Poleg podatka, ki ga je Barbara seveda omenila, da je 86% beguncev v državah v razvoju. Kaj to pomeni, da ni pomoči mednarodne skupnosti, vključno z Evropsko unijo, seveda? Na dveh ravneh. Prva je preprosti denar. Združeni narodi pozivajo, imajo apele da za financiranje, za pomoč državam, ki imajo begunske populacije in tega enostavno ni odziva, ali pa je tako sramoten, piška odziv.
Recimo v Libanonu, kjer je vsak peti prebivalec sirski begunec, ki, in to je majhna država, večja od Slovenije, ampak je majhna država, tisti begunci, ki dobivajo vaučerje za hrano, zdaj dobijo že zgolj 0,63 evra na dan. Štruca kruha stane, ne, se upravičuje, 0,63 dolarja in štruca kruha stane 1 dolar. Se pravi, po eni strani denar, da bi se tam pomagalo, po drugi preselitev. Združeni narodi že nekaj časa opozarjajo, da je 380 tisoč sirskih beguncev, tako imenovana ranljiva skupina, in apelirajo v svet, da bi preselili te ljudi, da bi jim pomagali na novo zgraditi življenje. Govorimo o otrocih, o ženskah, o žrtvah spolnega nasilja, o ljudeh z hudimi zdravstvenimi težavami, verjetno ne predpostavljajo varnostnega tveganja. 10% oziroma manj kot 90 tisoč je v svet ponudil mest za preselitev teh ranljivih skupin ljudi. Slovenija do zdaj, pa bom rekla prostovoljno, ne, kot je bila možnost, ni ponudila niti enega. Mislim, jaz se sprašujem, kaj je ravno debato o prostovoljnosti, a torej Slovenija ni sposobila niti enega begunca sprejeti, ker je zdaj bilo to ves čas že možnost, ne, katerega koli od teh ranljivih skupin bi lahko pa sprejeli, pa nismo. In kam to vodi? To vodi k temu, da sosedne države Sirije zapirajo meje, ker ne morajo več. To ni prav, seveda ni prav, ampak prav ni tudi, da bi se morale te države same spopadati s tem. In to pomeni, da toliko več beguncov, ne samo migrantov, ki recimo grejo za ekonomski zaslužek, kar ni nič narobe, ampak beguncev, ki bežijo pred bombami, ki jim letijo po glavi in po hišah, so prisiljeni v roke tihotapcev z ljudmi in so prisiljeni v nevarno pot preko Sredozemskega morja. Recimo letos je 30% ljudi, ki so šli preko Sredozemskega morja v Evropo, iz Sirije. Jaz stavim glavo, da niso ekonomski migranti, da so ljudje, ki bežijo pred vojno in so torej begunci. Evropska unija pa zapira meje. Dejansko ni zakonitih in varnih poti, skoraj ne, po kateri bi lahko zaprosili za azil. O neverjetni sramoti, povezani s tem, da je bilo potrebno letos, da je umrlo 1800 ljudi v Sredozemskem morju, preden so nekako uslišali pozive Združenih narodov, nevladnih organizacij, vključno za Amnesty International, zaskrbljenih ljudi, da ne okrepijo operacije iskanja in reševanja. Sej pravim, to zdaj so naredili korak v pravo smer, ampak ne poznamo, da je bilo treba za to utopitev 1800 ljudi. Zahtevate varen koridor. Vam je kdo konkretno odgovoril? Ne, zaenkrat še nekih konkretnih odgovorov ni. Mi tudi preučujemo v bistvu te naše, mislim, kako se odzivajo. Hvala lepa. Magister Franci Zlatar, vi ste vodja programa Migracije pri Slovenski filantropiji in imate konkretne izkušnje z migranti in z begunci. Lahko poveste kaj na to temo? Kdo so ti ljudje, kako se z njimi ravna v Sloveniji in tako naprej? Dober dan in hvala za povabilo tudi z moje strani. Zdaj, jaz sem izjemno vesel, da ta dogodek poteka na Jesenicah. Jaz pogosto poudarjam v različnih debatah, da je prav lokalna skupnost tista, ki je najbolj pomembna za vključevanje migrantov. Zdaj, jaz bi mogoče začel z mislijo zjutraj, ko sva se s kolegom Ibrahimom peljala sem na Jesenice, in sva se pogovarjala pač o odzivu Slovenije na ta sistem kvot. Mi je Ibrahim omenil, da če bi vsaka slovenska občina vzela 3 begunce med tistimi, ki naj bi prišli v Slovenijo, oziroma 2,5 verjetno, ne, bi bili lahko vsi dobro vključeni in integrirani. Ne. Tako da jaz dejansko mislim, da je pač izjemnega pomena, da bi se ta naša integracijska politika pač spremenila, ne, se pravi, da se bi tudi na nek način decentralizirala in da bi dejansko lokalno okolje bilo tisto, ki bi ljudi pač sprejelo in ponudilo neke možnosti za integracijo, mogoče na začetek neka stanovanja in podobno. Medtem pa se mi pač ukvarjamo in govorimo, oziroma politika in vlada govori o varnostnih vprašanjih, ne, zdaj, jaz bi tu pač povdaril, da je to na nek način zelo žalostno, ne, in, oziroma pač za človeka, ki prihaja iz prakse in ki vidi, kaj se v praksi z begunci dogaja, je to
na nek način zelo žalostno in mislim, da je to na nek način celo sramoten odziv, bom rekel, Slovenije na to situacijo. Zdaj, varnostna vprašanja. Jaz mislim, da ravno taki odzivi so tisti, ki lahko sproducirajo to, da bodo potem mogoče begunci res nevarni. Ne? Se pravi, dejstvo je, da ljudje, ki nimajo nobenih možnosti, se pa potem po kakem novačenju lahko zelo hitro tudi priključijo, ne vem, ISIS-o in podobnim. In jaz mislim, da ravno tak odziv Evrope je tisti, ki lahko sproducira dejansko nevarnost. Ne? Tako da pač pozivam, da se nehamo pogovarjati o teh varnostnih vprašanjih, ker gre vendarle za reševanje ljudi v tem trenutku. Zdaj mogoče bi povdaril, da zanimivo je tudi to, da pač Slovenija je izjemno solidarna, ko bodi si gre za neke naravne nesreče, recimo, ne vem, ko so bile v Bosnah poplave, ne, smo se zelo solidarno na to odzvali, zbirali smo sredstva in podobno. V tem primeru pa ne, jaz ne razumem, ne, zakaj ne, ne, ker gre vendarle za neko isto, bom rekel, pač nek potrebni odziv na, na neko situacijo, ki na neko humanitarno krizo, ki se dogaja, in jaz mislim, da bi mogel biti odziv identičen, da se bi mogli na mesto varnostnih vprašanj zdaj dejansko pogovarjati o tem, kako bo recimo posamezna občina, ne vem, kje bo uradila bivališče za te ljudi, ne, kje bo za tista dva oziroma tri človeka, kje jih bo nastanila, ne, ker jaz mislim, da bi bila bistveno enostavnejša rešitev, ko pa v primeru nekih drugih, ne vem, katastrof in podobno. Zdaj, kar se pa tiče samega vključevanja oziroma integracije migrantov v Sloveniji, zdaj jaz bi pač poudaril, da seveda Slovenija je razvila neke integracijske ukrepe, ki so pa seveda prilagojeni na neko izjemno malo število ljudi, ki je zdaj prihajalo v Slovenijo, so centralizirani, te ukrepe izvaja Ministrstvo za notranje zadeve, seveda ob sodelovanju z drugimi službami in nevladnimi organizacijami. Pač seveda ti ukrepi bi pa v neki novi situaciji mogli biti nadgrajeni in jaz mislim, da to je tisto bistveno, o čemer bi se mogli pogovarjati. Bom pa kar naštel enih par stvari, za katere mi kot nevladna organizacija mislimo, da bi mogle biti narejene. Zdaj, kot sem že omenil, kot prvo, seveda neka decentralizacija področja obravnave migrantov in prenos določenih pristojnosti na lokalne skupnosti, tudi nekih večjih pristojnosti na druge službe in druga ministrstva, potem zagotavljanje neke posebne skrbi za najbolj ranljive skupine beguncev oziroma tiste, ki se znajdejo v neki ranljivi situaciji, potem seveda neke učinkovite, nerestriktivne pristope za priznavanje mednarodne zaščite in združevanje družin beguncev, ne, kar je v Sloveniji še vedno precej, bom rekel, restriktivno trenutno. Vzpostavitev nekega učinkovitega učenja slovenskega jezika za tiste, ki prihajajo. Zdaj seveda to poteka, ampak v praksi je to pogosto še vedno premalo učinkovito. Ustrezna ureditev stanovanjskega vprašanja za begunce s poudarkom na omogočanje dostopa do neprofitnih stanovanj za begunce. Ustrezni ukrepi aktivne politike zaposlovanja za begunce. Potem izboljšanje neke integracije migrantov v zdravstveni sistem. Zdaj v prvi fazi predlagamo mogoče sistem vzpostavitve nekih kulturnih medijatorjev v zdravstvu, ki bi dejansko pač nekako pomagali pri tem vključevanju migrantov v zdravstveni sistem. Potem učinkovitejša podpora pri vključevanju otrok beguncev in drugih migrantov v šolski sistem, kjer bom rekel, da je pač na nivoju posameznih šol že veliko narejenega, ampak manjka neke sistemske podpore. Ja, o tem bomo veliko slišali v drugem delu. Ja, bom končal samo eno stvar, bi še dodal, ki se mi zdi tudi mogoče najbolj pomembna. To je pa izboljšanje politične participacije migrantov. Zdaj pač vemo, da sama ta politična participacija je izjemnega pomena. Ne. Zdaj tudi prej na začetku smo debatirali, da se vse na tem lokalnem nivoju integracija še vedno pogosto jemlje oziroma se integracija pogosto konča pri neki folklori, ne. Se pravi, predstavijo se lahko društva, ni pa nekega resničnega sodelovanja med ljudmi,
pogosto je tudi onemogočena politična participacija migrantov. Ja. Tu bi mogoče povdarili možnost vključevanja migrantov v politične stranke pa kandidiranje na lokalnih volitvah, tako da čisto kot neki konkretni predlogi. Se upravičujem, če sem bil predolg. Že v redu. Gospod Igor Cetina, svetovalec v sektorju za migracijsko politiko in zakonodajo na Ministrstvu za notranje zadeve, vi pa lahko zdaj konkretno poveste, kakšne programe ima Slovenija na področju migracij. Lep pozdrav vsem. Slovenija pripravlja programe za vse tri skupine beguncev, vse tri skupine migrantov, ki so trenutno v Sloveniji. Najmanj programov oziroma najmanj denarja se namenja najmanj številčni skupini, to so prosilci. Potem imamo programe za osebe, ki že priznan status mednarodne zaščite in največ denarja gre seveda, največ denarja namenjamo za največjo skupino migrantov, to so pa državljani tretjih držav, ki so v Sloveniji. Pripravljamo različne programe, največji poudarek je na učenju slovenskega jezika, zato ker menimo, da je številnim to največja ovira pri integraciji. Dejansko slovenski jezik ljudem, ki so zainteresirani za to, omogoča potem, da samostojno nastopajo tako na političnem, lahko na političnem pozorišču, na iskanju zaposlitve, da se lažje udejstvujejo v šoli, v vseh vidikih življenja. Tako da največji poudarek dajemo seveda učenju slovenskega jezika. Osebno z mednarodno zaščito tako pripaja lahko do 400 ur slovenskega jezika. Potem imamo seveda tudi specifične programe, ki pa cikajo prav na osebe, ki so že pridobile status mednarodne zaščite in jim omogočajo nekakšen celostno obravnavo, potem tudi, ko pridejo iz našega sistema, če že hočemo, tako MNZ-evskega, te programe večinoma izvajajo nevladne organizacije. To so pa programi, ki jim pomagajo pri iskanju nastanitve, ko pač pričnejo samostojno živeti, ki jim pomagajo pri spremstvu in nudijo spremstvo recimo k zdravniku, spremstvo na različne organizacije, pri urejanju davčne številke, pri urejanju bančnega računa in tako naprej. Gospa Tanja Fajon, kakšen je vaš komentar na vse, kar ste slišali? Morda, če bi začeli s tem, se strinjate, da EU nosi svoj del krivde za splošno situacijo v svetu sedaj? Ja, absolutno se strinjam, da ravno zaradi tega, ker je velik del tudi naše odgovornosti za marsikatero krizno žarišče in vzrok za to, da begunci in ljudje zapuščajo domove, nosi tudi Evropa, se mi zdi, da prav zato moramo pokazati to skupno odgovornost. Če pa pogledam na Slovenijo in kar je bilo vse povedanega, se mi zdi prvo, kar je pomembno, da moramo celotna slovenska družba, politika, organizacije, civilna družba in mediji zelo odgovorno voditi razumno razpravo. Razumno razpravo, ki bo dejansko povedala, kdo so begunci, kaj so begunci in v kateri ne bomo širili strahu in opozarjali na varnostna tveganja. Jaz mislim, da v Evropi še nismo videli begunca, ki bi povzročil teroristično dejanje in tudi ne znam si predstavljati, da bi na ladjah, pravzaprav celo v zadnjem Frontex sporočilu zelo jasno piše, da ni nobene povezave med migracijami in varnostnim tveganjem, da nimajo nobenih dokazov, da na ladjah, če samo pogledamo resnico, ljudje, ki gredo na ladje, begunci, pridejo na evropsko obalo dejansko v oblačilih z reševalnimi jopiči. Si lahko predstavljamo, da so to teroristi. Teroristi danes potujejo po drugačnih kanalih in varnostno tveganje obstaja že danes. Če bi kdo želel priti kot terorist do Slovenije, lahko pride danes ali jutri. Ali odgovor potem Slovenije ali Evrope, da si zgradimo nazaj, ne vem, še više zidove, ali se raje ukvarjamo z neko res razumno debato, kako pristopiti k temu problemu. Prej je bilo dobro rečeno, tudi jaz sem si sama naredila izračun, 700 ljudi, 22 občin, govorimo o 2 do 3 ljudeh, če bi samo tako pavšalno pogledali, to ni problem. Kapacitete niso problem. Problem je, če politika ni na vseh nivojih, kot je bilo povedano, sposobna narediti primernih programov, da se dejansko ljudi ne da v neka izpraznjena, prenovljena, zaprta, izolirana poslopja, ki so stran od
mest stran od ljudi, ker potem pa se ustvari velik problem. In tu bi se morali predvsem rešiti, lotiti nekih konkretnih programov. Zdaj, mene je razočarala ta zadnja reakcija tudi, da ponujamo ladjo Triglav. Ne razočarala v smislu, ker je bilo krasno v preteklosti, da je ladja Triglav sodelovala v operaciji v Italiji. Ampak ne vem, če je bilo jasno povedano, da ladja Triglav ni operativna, da ne bo delovala do, ne vem, novembra. Zdaj, to v javnosti, mislim, da če bomo predolgo vodili razpravo, da bomo širili nek strah, govorili o varnostnih vidikih hkrati, pa ne povedali, kakšna so ta varnostna tveganja, razen, da so to zaupni podatki, potem bomo dejansko ustvarili to, da se bo javnost, ki je pred tedni še razmišljala pozitivno in bila naklonjena pomagati ljudem, začela razmišljati drugače in bomo ustvarili večji problem. Tako da včasih si postavim samo vprašanje, se kdaj vprašamo, kdo je pravzaprav begunec, pa če se kdaj vprašamo, kdo so pa ljudje, ki v lepih oblekah z čudovitimi kovčki vsak dan potujejo po naših državah, so mogoče naši sosedi, kdo so pa mogoče te ljudje, kakšna, niso mogoče večja nevarnost, pa ne vemo veliko o njih, mogoče trgovci z ljudmi. Ta trgovina z ljudmi na morju je grozovita, kaj se dogaja. In ne samo na morju, zdaj ta trgovina z ljudmi poteka tudi v azilnih domovih. To je pa tisto, kar je postaja še večji problem, če se ga ne bomo v Evropi. Kar je bilo pomenjeno prej, samo še zadnje, ko govorimo o migracijah, mi dejansko rabimo nek celovit pristop. To ni rešitev čez noč, mi potrebujemo delati na dolgi rok, da ljudje ne bodo imeli vzroka zapuščati svojih domov. To pomeni varne, pravne poti, predvsem pa reševanje in stabilizacija razmer v državah, kjer so krizna žarišča. Jaz ne verjamem, da bodo kar vsi si želeli priti v Evropo, ker ljudje po naravi bi, če bi imeli možnosti, raje ostali doma. Gospod Gregori, kako pravzaprav poteka postopek za pridobitev mednarodne zaščite oziroma za azil v Sloveniji? Ja, zdaj to je eni zadev za odgovor, da preplicirati, tako da vprašala pa ste me čisto nekaj tretjega, ampak z veseljem bom tudi to odgovorim, sploh ni problema. Postopek za mednarodno zaščito v tem, bom rekla, pravnem pogledu ali pa kontekstu pravnega postopka je eden izmed najbolj zahtevnih postopkov. Tega se moramo zavedati, zato ker to ni postopek, kjer v bistvu oseba pride v Republiko Slovenijo ali pa tako kot vi pridete na pravno enoto, pa bi želela osebno izkaznico in v resnici dobite potem v dveh dneh. Dejstvo je, da osebe, ko pridejo v Republiko Slovenijo in so prosilce za mednarodno zaščito, najprej morajo seveda nekako opredeliti, zakaj so bili v državi preganjeni. In to mogoče ravno to, kar je omenila gospa Fajonova in danes ta priložnost in to vaše vprašanje je res tisto, o čemer pa res ne govorimo. Ne govorimo, kdo so to, bom rekla, statusno gledano tisti ljudje, ki pridejo v Evropo in so pravi, torej pomoči potrebni in so pravi begunci, če temu tako lahko rečemo, ali pa pravi prosilci za mednarodno zaščito, za katere se izkaže, kot je bilo prej omenjeno statistično, da jih samo ena petina lahko zakonito ostane v Evropski uniji. Torej, ena petina od oseb, ki so prišle v prejšnjih obdobjih, se po tem postopku lahko dobi status mednarodne zaščite. Torej, petina tistih, ki so prišli kot prosilci za azil, ostanejo kot begunci. Vsi drugi so pač prišli iz nekega drugega razloga in to je bilo v nekih konkretnih postopkih očitno ugotovljeno. Ne? Če nimajo nekega razloga, da ostanejo v Evropi, velja v vseh 28 državah članicah enako pravilo in tudi v Ameriki in tudi v Kanadi in tudi v Avstraliji, ki je bila omenjena, da pač tisti, ki niso prišli iz tega razloga, pa so prišli v neka zaradi zlorabe postopka ali pa so prišli nezakonito ali pa v resnici nimajo nekega namena ostati v katerikoli državi na svetu, se pač vračajo v državo izvora. Ne? Tako da postopkovno gledano, če se vrnem nazaj na vaše vprašanje, v Sloveniji smo bili velikokrat na ministrstvu tarče, torej deležni negativne kritike v smislu trajanja postopkov, ampak lahko rečem, da Slovenija je v tem kontekstu zelo dobra. Naš povprečni postopek mednarodne zaščite traja 99 dni, kar je neko lepo zgornje povprečje Evropske unije. Postopki se skrajšujejo iz leta v leto in osebe, ki so torej deležne mednarodne zaščite, se po končanem postopku potem nastanijo v Republiki Sloveniji kot begunci in grejo v integracijske tečaje, če si to želijo.
Še enkrat podarjam, da integracija je dvosmerna pot, torej če si oseba želi sodelovati na brezplačnih jezikovnih tečajih, ki v trenutno v Sloveniji potekajo v 22 krajih, si seveda to lahko, ali pa ji to lahko organiziramo. Ne moramo pa nikogar prisiliti v to, da se tega udeleži, ne moramo nikoga prisiliti v to, da se udeleži tudi, ne vem, integracijskih tečajev, ki so namenjeni iskanju zaposlitve, ne moramo nikogar prisiliti, da v bistvu sodelujejo, ne vem, na medkulturnih dogodkih, ki jih prirajamo trenutno, taki dogodki potekajo v 6 krajih v Republiki Sloveniji. Torej, država v tem smislu mora zagotavljati neke osnovne pogoje, absolutno pa ne more ljudi priseljevati in to je tudi mogoče nekaj, o čemer se prav dosti ne govori na takih omizjih. Jaz sem vesela, da ste na Senicah priredili torej tako okroglo mizo, ker se mi zdi, da to vprašanje, ki bo izpostavljeno sovražnega diskursa ali pa sploh diskursa v Republiki Sloveniji glede migracij, da enostavno o tem pač premalo govorimo. Premalo govorimo ne samo v Ljubljani kot centru, ampak povsod v Sloveniji. In mogoče z več takimi dogodki bi lahko seveda odpirali tudi tisto vprašanje, ki jih nikoli ne odpremo, ampak govorimo samo zelo na široko in pa na splošno. Ne. Zdaj pa samo še 3 replike, če mi dovolite, kar se tiče vloge Slovenije in pa recimo konkretno, ne vem, v kontekstu EU ali pa EU do kriznih žarišča. Ne. Slovenija, moram povedati najprej, da Evropska unija je največji donator za krizo v Siriji. To se praktično skoraj ne omenja. V Evropski uniji, kjer je največji donator za krizo v Siriji, seveda deluje tudi Republika Slovenija. Slovenija dejansko prispeva preko različnih zadev, torej, ali pa je solidarna preko različnih mehanizmov, predvsem preko sodelovanja v tako imenovanih razvojnih projektih, preko konkretnih operacij evropskega podpornega azilnega urada z našimi uradniki, preko konkretnih operacij Evropske agencije za varovanje zunanjih meja, sodelovali smo tudi konkretno z ladjo Triglav, tako da jaz absolutno ne moram pristati v takih dialogih ali pa pač pogovorih, da Slovenija ne prispeva ničesar. Ne. Je pa res, da bi najbrž lahko prispevala več, o tem pa se vedno lahko pogovarjamo. Hvala lepa. Hvala lepa. Še kakšne replike, gospod Mahnič morda, ja? Ja, lejte, z varnostjo je tako, ne. Varnost je tako kot zdravje, ne. Dokler ga ti imaš, se ga ne zavedaš, potem pa, ko ga enkrat nimaš, več je pa večinoma že prepozno. In če govorijo, lejte, mi smo imeli 14 dni nazaj sejo odbora za obrambo in pa za notranje zadeve, kjer je ministrica za notranje zadeve sama dejala, ne, da se postavlja glavno vprašanje je varnostno vprašanje. Direktor policije je dejal, da se že sedaj policija praktično ukvarja več z migracijami kot s terorizmom. Najbolj me je pa skrbela izjava direktorja Sove, ki pa je dejal, da je to velik varnostni problem in da v primeru, da pride do sprejetja takega števila beguncev, bomo morali povsem spremeniti nek kurs delovanja Sove. Vemo pa, Sova je, lahko rečem, da učinkovita agencija, da dobro opravlja svoje delo in da do razno raznih terorističnih napadov ne pride tudi zaradi tega, ker obveščevalno-varnostne službe tako v Sloveniji kot druge po svetu dobro opravljajo svoje delo. Smo pa imeli recimo Charlie Hebdo in ravno takrat se pa najbolj pokaže, tudi obveščevalni službi lahko kakšna stvar uide in takrat je pa potem problem. In če tisti, ki v državi skrbijo za varnost, ne politiki, ne mi poslanci, ne evropski poslanci, če tisti, ki se dnevno ukvarjajo s tem, rečejo, da se postavlja neko varnostno vprašanje, potem jim očitno gre verjetne, ker se vsak dan ukvarjajo s tem. Ne. Ne nazadnje je prišla 2-3 mesece nazaj ven zadeva, da je Sova preprečila teroristični napad na državni zbor, ko je nekdo želel cisterno, petrolovo cisterno razstreliti med Maksijem oziroma tam pred poslopjem državnega zbora. Gospod in ni res, da je to sramotno vprašanje, ne, ampak nihče si ne želi, da bi se med temi begunci, jaz še nisem slišal politika v Sloveniji, ki bi dejal, da jih ne smemo sprejeti, ampak do zdaj ni bilo islamske države, ni bilo tega vprašanja in tako Slovenci kot ostali smo imeli same pozitivne izkušnje s prejemom beguncev. Ampak ne želim pa si, da bi se Evropa zradikalizirala zaradi tega, ker bi med begunci prišel nekdo, ki bi pa nekje eno bombo sprožil. Tega si pa nihče ne sme želeti. Samo ena kratka replika, da ne bo nerazumevanja napadalca na Charlie Hebdo.
sta bila rojena v Evropi, Svede. Sta bila vzgajena v Evropi, sta bila radikalizirana v Evropi, nista bila begunca, ker tako lahko mogoče kdo narobe razume. Mi imamo večji problem z mladimi, ki se radikalizirajo, rojeni v Evropi in grejo na bojišče v Sirijo in Irak. Teh nas mora biti bolj strah. Samo na kratko, recimo za primer, poglejte, dva Slovenca sta se borila v islamski državi in sta danes tukaj, ne? Slovenci, slovensko tožilstvo, pa policija se pa prepirata, zakaj jih ne kaznuje. Zaradi terorizma, to z begunsko problematiko? To ma povezava v tem, je v tem smislu, ker bodo ti ljudje iz islamske države so do sedaj najbolj prihajali preko letalskih povezav. Sedaj so pa oni sami rekli, tudi obveščevalne službe, in če vi delate v Evropskem parlamentu, bi vi to morala prva vedeti. Pravijo, da bodo sedaj prihajali preko povezav čez Sredozemsko morje. Hvala lepa. To so begunci. Ja, je kakšno vprašanje z publike, kaj ti počasi bomo morali zaključiti? Kakšno vprašanje na Twitterju? Ne? Še kakšen komentar od nevladnikov? Ja, jaz, mislim, mene ne bo noben prepričal, da najbogatejša teroristična organizacija na svetu, ki obvladuje tako velike teritorije, praktično pol Iraka, pol Sirije, ne vem, precejšen del Severne Afrike, da bo ta taka organizacija svoje borce pošiljala na barkačah po smrtonosnih poteh, mislim, to je tako malo filmsko, no, vse skupaj, ne. Če pa... Eno stvar bom pa rekla, argument varnosti, ravno spostavitev legalnih mehanizmov, ravno spostavitev koridorja, ki ga je omenjala kolegica, bi šele omogočal preverjanje migracij. Zdaj v tej paradigmi varnostni, represijski paradigmi, kjer tako rekoč ni mogoče legalno vstopiti na teritorij EU, ko imamo te množične nelegalne migracije, ki ljudje puščajo svoje dokumente doma zato, da lahko potem prosijo za azil, pa seveda to vrstno preverjanje precej teže. Tako da mislim, da je lahko ta varnostna perspektiva tudi ena izmed možnih argumentov za čim prejšnjo spostavitev in krepitev legalnih mehanizmov migriranja. Ja, točno, to se lahko samo strinjam, ker ravno to je tisto, kar je problematično, ne? Da se v bistvu pod, bom rekla, pretvezo čist legitimnih varnostnih vprašanj, ki so lahko, ali pa tega, da je treba izvorno konflikte seveda razrešiti in tako naprej, pozablja na eno osnovno načelo, ki s tem ni nekako povezano. Ne? In to je, da imamo krize, da so ljudje, ki rabijo mednarodno zaščito in da so države po mednarodnem pravu dolžne zagotoviti mednarodno zaščito. Ja, kratko. Samo na kratko še. Ja, to je seveda s tem koridorjem se strinjam, bi pa samo dal izpostavu skandinavske države, imajo so zelo liberalne, imajo zelo odprto to politiko. Švedska in Norveška primer. Švedski model je tak, da gredo dol, da preverijo zdravstveno stanje teh ljudi, da preverijo varnostno obveščevalne zadeve in pa seveda, da jih izberejo. Bi pa samo spomnil na zadevo, ki se je zgodila pred kratkim. Norveška je izgnala oziroma deportirala preko 800 radikalcev, islamskih skrajnežev, ki so prišli kot begunci. In ne boste verjeli, na tistih območjih se je kriminal znižal za 30%. O tem so pisali vsi svetovni mediji, samo naši ne. Gospod Zlatar, prosim. Ja, pravzaprav ta debata bi lahko šla v neskončno. Ne? Mislim, jaz bi zdaj mogoče samo na tem mestu ponovil, ne? Da ne nazadnje te legalne poti bi po drugi strani tudi bile najboljše orožje proti terorizmu oziroma trgovini z ljudmi, ne, se mi misli podariti. Ker seveda, če bi ljudje imeli neke legalne možnosti, da pridejo v Evropo, ne, potem tudi tega pojava ne bi bilo ali pa bi bil v nekem bistveno manjšem obsegu. Ne. Ampak mogoče za konec vseeno bi pozval k neki razumni debati, ne, ker pač dejansko v tem primeru gre za reševanje ljudi, ki so pobegnili iz vojnih žarišč in dejansko mislim, da moramo debato voditi v tej smeri, ne kako jim pomagati, kako jih sprejeti. Kakšno vprašanje z publike? Dobar dan. Dobar dan, želim, moj ime je Ibrahim Nohom. Lahko govorim o mjenu zdaj. Ta je moja prisotnost plača društvo Humanitas, drugače jaz imam dosti identitet, tako da smo na jasnem.
Društvo Humanitar tudi dela na področju migracij in ravno kar vodimo en program v zvezi z okoljskimi migracijami. Noben od vas ne govori o okoljskimi migracijami. Zdoma, to ni kritika, to je samo, kar zadeve so tako večplastne. Hočem samo skozi to priliko, da predsedim določenim ugotovitvam, prvo, migracije so priložnost za vsako državo. Ko so že rekli uvodniki, uvodničarke, to je treba, vsaka država mora znati izkoristiti. Drugo je, migracije so povezane z razvojem. Ljudje, ki pridejo iz, ki so včeli na poti, to je zaradi tega, ker njihove države ne omogočijo določene možnosti, da bi se razvili kot osebje. Če gledamo pa, kaj bi rekel, zgodovinski vidik, zakaj se Evropa boji migracij? Vse Evropa je nekoč migrirala. Po vse kanalih. Po morjih, po zraku in Evropa je posod. Če vzamemo, koliko evropskih firm delajo v Afriki in se ustvarjajo dobičke, ne morete veriti. To so vse firme evropske, velika firm, delajo v Evropi, v Afriki pa delajo dobičke. Francoski Total je eden največjih francoskih firm, ki pa njim mogoče ima samo sedež v Franciji. Ves dobitek pa ustvarja v Afriki. Ne? Ta denar, ki gre iz Afrike, če bi vložili v afriške države, verjetno bi zelo malo Afričanov šli. Še to bi rad vam povedal. Migracije so dejansko en naravni pojav. Prihajam iz Malija. Nekoč. Pre 40 leti sem šel iz Malija. Zdaj živim v Sloveniji toliko časa. In država Mali, četrtina Mali so živi v svetu. Nekoč, ko sem študiral gozdarstvo, so mi profesori moji rekli, da 500 slovenskih profesorjev, ki niso bili rojeni v Sloveniji, živi v posod. Tudi Slovenija je država, ki je so imigrirali in jaz vem, da slovenska imigracija, ko se Slovenija osvobodila, so veliko pomagali in so prispevali k prepoznavnosti Slovenije v svetu. Drugo je, migracije, migranti smo ena diaspora, ki lahko tudi naredimo vez med našimi državami, v katerimi živimo, pa našimi državami, v katerimi smo prišli. Se pravi, migranti pravzaprav na svoj način zagotavljate razvoj državam, v katere pridete. Ne? Pomagate zraven, ja. Če smo vas prav razumeli. Tako, bi morda še kdo na to temo kaj odgovoril? Hvala za besedo, ja. Ker vem, da dosti ljudi bi tudi govorili. Ampak jaz mislim samo to, dajmo, ko so vsi rekli trele, voditi eno razumno diskusijo. To je čas, ki lahko se pogovarjamo. To je čas, ki lahko odločimo o določenih rešitvah. Zdaj ni več čas za diskusijo, ampak čas za rešitve. Kaj se pa Slovenija? Jaz poznam Slovenijo. Jaz sem delal v časopisu Dnevnik in sem prihodil vse do Slovenijo. Kot GPS, vsak kraj Slovenije. Slovenci so ljudje, ki so pripravljeni pomagati. Slovenska politika mora pa jih prepričati, da to je potrebno in zakaj. In bo se videli, se bodo dogajali čudeže. Hvala lepa. Hvala. Soprašujem, da sem vzel besedo tokne, ampak sem plačan za to, da sem prišel, ampak... Hvala lepa, smo veseli, da ste tu. Še vprašanje? Aha. Dobar dan. Jaz sem Rafael Durenoš, koordiniram Bivouac Festival, Popotniško novinarstvo festival. Sicer sem Francoz, se matram tudi živit 15 let tukaj v Sloveniji. Ko sem dosegel nov rekord, da sem dobil 4 policijske kontrole v en teden, da poznam vse specialne enote avto, da poznam vse servisi starine, da poznam vse kotiče, ki so bačne, se večkrat sprašujem, trajno politika integracija v Sloveniji.
kako vemo, kako je zelo preprost gledati drugačno v Sloveniji. Najdi rešitvo za naši prijatelji, sobratje, ki rabijo rešitvo, ker doma zdaj je štal, je problem. Ok, mogoče za begunce lahko najdemo nekaj. Za ljudi, ki se zmatrajo trajno živeti v Sloveniji, je to to. Kaj je sploh politika integracije? 15 let sem do socialne delovec v Franciji in je bilo laž tisti integracijski politika. Smo bili samo varnostni ventil pred, da počne celo sistem. Tako da je samo eno pozorilo za Slovenijo tukaj. Ker dejansko želimo pomagati, ampak evo, vsak ve, koliko ima kružnik okoli mizo, koliko ve, koliko hrano ima na vrtu. In je boleče povedati, da enkrat ne moremo več sprejeti. Je boleče, ko ugotavljaš, da dejansko 10 tujci izgleda eksotično, pa je lepo. 10 milijon ni več zabavno. Tukaj razprašujem, ne, iskreno, želimo pomagati in kaj je meja? In v Sloveniji, kot francoski se nauči tudi jezik, sem videl, da pred kratkem nekdo bi povedal 5 domov, ker ali je bilo rdeč ali bel, ne, da spod sprava v Sloveniji ni tako preprost, sle ali prej nekdo te pove 5 nazaj domov. In je bilo težko se sohočiti, ne. Tako da tukaj res povabim vse tujci, ki se zmatrajo, ker vemo, zakaj živimo v Sloveniji, ker je miren. Danes živiti v Franciji ni več mirno. Tako da imate eno družbo, ki ima dost monokulturni. To vam da na en stran mir, ampak na drugi stran lahko čutimo, da ste bili preveč zaprti družbi. In to se pozna, ne. Ko človek je bilo rojen, da ima 15 prijatelji s 15 državljanstvom na svoji razredu, to vam da drug širino. Ampak zopet, kje pa se znajdi prava ravnovesje med širino, lepoto? In zanave bilo je, evo, različnost je krasna, če imamo čut za spoštovanje pa za harmonijo. Različnost bez čut in spoštovanje vodi do kaosa. Hvala lepa. Še na kratko, še eno vprašanje je bilo. Res lepo prosim, gospod v drugi vrsti, ja, a zadej. Ja. Na kratko, ker se nam reži ja, na kratko bi jaz tako lepo povedal. Pomoč beguncem, ja, ampak ne v Evropi. Ker poslušajte, v Afriki, Aziji je še 10 milijonov ali pa še več teh beguncev. Kam jih bojo dali v Evropi? A Evropa pripravljena toliko? Ne 702, tako ste rekli, beguncev v Slovenijo. 7200 pa še bojo hodili. Če se Evropa ne zaveda, da je treba vojno ustaviti, dol, dokler bo dol vojna, bojo tudi begunci. In to je edino, kar je treba narediti. Zrihta dol, kot je gospod rekel, treba je te velike firme, jih obrniti, poslati nazaj, jim narediti fabrike, pa ne delajo in bojo lahko živeli. To je treba narediti. Ne pa delati kaos, zgunam, so zdaj rep potegnili z Amerikancem, kramkera bengani, ker to so oni zakuhali. Mi mu pa zdaj to požirali. Koliko kar je rekla, da smo budi mi v žah, ne, Italijani, Francozi, Angleži, Nemci. V stalah ni bilo dol, ko se je ta kaos delal. In hvala treba lepa, jim je pomagati v njihovi državi, ne pa pri naši. In še to, kot je gospod rekel, 2 do 3 na občino. Jaz pa vem, da bo 20 do 30 družin jeznih, ker bojo dobili stanovanje za ston, zraven bodo dobili še plačan, tle pa čakajo na stanovanje, ali nimajo denarja, ali ne morajo do stanovanja pridati, ker so predraga. Goni bojo pa prav veseli teleh 2, 3. In če bomo mi pomagali takole, da jo sem prišli, pa jim samo nekaj talal, ne bo iz tega nič. Treba jih je naučiti ribo ujeti, a ne, da jim ribo daješ, pa jih futraš. Tako, ki je rekel, preveč ljudi je kaos. Hvala lepa. Hvala. Gospa Tanja Fajon, to razmišljanje je verjetno eno izmed kar mnogih razmišljanj v Sloveniji. Kako bi odgovorili na kratko na to? Jaz bi na kratko zaključila pravzaprav to, kar je Ibrahim povedal. Migracije so priložnost, če jo znamo izkoristiti. Evropa do zdaj ni znala izkoristiti te priložnosti, nimamo prave migracijske politike. To, kar ste vi zdaj, gospod, rekel, se absolutno strinjam. Ustaviti moramo vojne, nasilje in o ljudem omogočiti, da tam dostojno živijo.
To je pa tisti celovit pristop migracij, ampak prvi konkretni ukrep, ljudje, ki so danes na evropskih tleh, begunci, ki so danes tu, pogovarjamo se o njih tudi danes. Tem pa ne vem, kaj je odgovor, ampak jaz mislim, da mora pa Evropa tu prevzeti odgovornost. Včeraj mi je rekla ena kolegica zelo dobro misel, neka velika nevladna organizacija bi lahko tožila pred Evropskim sodiščem Evropo za kršitev človekovih pravic, če bomo spodleteli na tej preizkušnji. Hvala lepa, časa se ne da zavrteti nazaj. Ne? Stavek še, gospa Gregori, potem pa zares zaključimo. Ja, hvala lepa. Žal mi je, da nimamo več časa, ker se mi zdi, da se zdaj se je šele publika ogrela. Ne? Zdaj bi šele prava debata bila najbrž na mestu. Vsak od govorcev iz publike je imel v bistvu seveda prav, če lahko temu tako rečem. To, s tem samo kažemo na to, kako pomembne so te razprave in kako v bistvu kompleksne so zadeve, ko govorimo o migracijski politiki. Ne? Jaz pa bi rada za zaključek samo to povedala. Sloveniji, statistično gledano, v Sloveniji je 12% prebivalstva, ki je bilo rojenega v tujini. Slovenija je te ljudi sprejela, te ljudje živijo med nami. Jaz mislim, da nismo ne, je res, da so prihajali iz drugih območij. Ampak v zadnjem času Slovenija postaja takisto država, ki sprejema pač tudi migrante in iz Afrike in iz Bližnjega vzhoda in tudi iz drugih držav Evropske unije, tako kot je gospod rekel, da je pač iz Francije. Mislim, da skupnimi napori s tem, ko se o tem razpravlja, s tem, ko vemo, kakšne ukrepe imamo in s tem, ko mogoče tudi napredujemo z novimi idejami, ki jih dobimo tudi od civilne družbe, verjamem, da bo lahko država, tako kot je do zdaj, v vsej svoji zgodovini ljudi lahko sprejemala torej, na nek pozitiven način. Ob tem pa še enkrat podarjam tudi to, kar je rekel gospod iz Francije, zakaj je on tukaj, zato ker je v Sloveniji mir in varnost. Zato ne moremo mimo tega in v takih debatah je tudi to treba izpostavljati. Hvala lepa. Samo še en stavek bi se za koncu dovolila reči, da smo mogoče pozabili, da smo bili tudi Slovenci begunci. Samo na Primorskem 70-80 tisoč Slovencev je šlo od doma. Marsikdo se ni uspel vrniti domov. In ni samo umevno, da nekoč, nekdaj ne bomo spet begunci. In to imamo v mislih, ko vodimo razpravo. Hvala. Hvala lepa vsem skupaj, srečno in ja, samo en stavek za res, ja. Za konec. Najprej, teh 12%, ne, ki živi v Sloveniji, to niso ljudje, ki bi večinoma, ki bi prečkali mejo, ne, ampak je meja prečkala njih, se pravi, so tukaj prej bili državljani Jugoslavije, potem pa tisti, ki so imeli to srečo, da niso bili izbrisani, so postali pač tujci. Kar se pa tiče, kar je gospod omenil, ja, se strinjam, migracije se spostavljajo kot socialni in ekonomski problem. Ravno zaradi tega, ker ljudem ne dajejo statuse osnovnih statusov, osnovnih pravic, s katerimi bi imeli dostop do trga dela, s katerimi bi lahko skrbeli same zase in potem ne bi bili neke vrste podpiranci, na katerih potem ne vem, se redijo in s katerimi se hranijo različna ta nacionalistična in rasistična gibanja. In jaz mislim, da je tudi ta socialna dimenzija, ki se seveda pereča, vedno bolj pereča, eden izmed argumentov za čim prejšnjo legalizacijo migracij, da kjer bojo ljudje imeli enake pravice in enake dolžnosti. Hvala lepa. Torej ob 11. oziroma bomo kakšno minutko čez, pa začnemo z drugim delom o primeru Jesenic. Hvala vsem govorcem in srečno.